Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova24 TV. Svoboda govora je ena najpomembnejših človekovih pravic in ključna za vsako demokratično družbo. Ko se govor začne omejevati, smo na hitri poti v sistem, ki smo mu leta 1991 rekli ne. Žalosti dejstvo, da se prav pod oblastjo stranke, ki je obljubljala svobodo, spet pojavljajo tendence po obvladovanju govora ljudi. Nika Kovač je predsedniku vlade predala priporočila, kako preganjati nekaj, kar v pravnem smislu ne obstaja, tako imenovani sovražni govor. Ukolikor bi bila priporočila Kovačeve uresničena, bi bil to hud zdrs v smeri avtoritarnosti in delovanje v nasprotju z 39. členom Ustave Republike Slovenije. Poroča Aleksander Rand. Sovražni govor. Termin, ki v pravnem smislu ne obstaja, saj je nesmiselen, obstaja pa v sociološkem, se vse bolj pojavlja v slovenski družbi. Termin je uvožen iz držav, kjer so skrajni levičari storili vse, da bi zaprli usta drugače mislečim. Pod vlado, ki je obljubljala svobodo, je tako nastal svet za preprečevanje sovražnega govora. Vodi pa ga provladna aktivistka Nika Kovač. Ta svet je sedaj vladi predstavil priporočila, kako tistim, ki jim niso po godu, zapreti usta. Tiskovna konferenca se je začela nekoliko komično, saj oseba, ki bi nam prepovedala govoriti, ni znala niti prižgati mikrofona. Zdaj pa kar predajam besedo predsednici, izvolite. A šalo na stran, cilj vladajočih in njim zveste vojske nevladnikov je utišati vse ljudi, ki mislijo drugače. Svoje diktatorske poteze seveda zavijajo v celofan, češ kako bodo ustvarili popolno družbo. Pripraviti sklop sistemskih priporočil, ki gradijo družbo, v kateri lahko vsak posameznik in posameznica uresniči svoj potencial. Razen seveda, če ne mislite enako kot Nika Kovač, potem vas bodo preganjali in zaprli, od vašega potenciala ne bo ostalo nič. To, da se odrasle najstnice rojene zlato žlico v ustih igrajo politiko, bi še razumeli, a predsednik vlade je preživete ideje Nike Kovač in njenih somišljenikov nekritično posvojil. Meni, da gre za zelo pomembno temo, bolj pomembno od zdravstva, pomoči pri neurjih in pokojnin. Ker se je dalo o tej zelo pomembni temi, res zelo pomembni temi, govoriti v spoštljivem dialogu. A Golob je bil za razliko od vedno nasmejane Nike Kovač vsaj iskren. Cilj je kaznovati tiste, ki mislijo drugače. Cilj je represija besed in misli slehernika, ki ni po godu trenutni oblasti. In tudi, kako kaznovati tiste, ki na noben način ne želijo nehati širjenjem takega sovražnega govora. Da gre za farso, priča sledeča Golobova izjava. Na koncu, ali pa na začetku, če hočete, smo pa mi politiki tisti, ki moramo dati zgled vsem državljankam in državljanom. O zgledu nam govori človek, ki je javno obljubil prepoved Nove24 TV, ki je polovico volivcev označil za fašiste, katerega stranka krši zakone in ustavo. Na srečo pa nori totalitarni popadki v trenutni ureditvi niso uresničljivi. Avtoritarci so na kar 10 sejah tuhtali, kako bi sovražni govor naredili za kaznivo dejanje. Ni jim uspelo, ker bi bila takšna rešitev protiustavna. Odločili so se, da bo tako strašna stvar, kot naj bi sovražni govor bil, le prekršek. Žal pa pomeni to tudi seveda, da nekateri skrajno neprimerni primeri nestrpnosti in žalitev niso predmet kazenskopravnega urejanja, ampak kot smo ugotovili, bi bilo bolj primerno, da se naslavljajo naprimer v prekrškovnih postopkih. Zakaj prekrški? Ker bodo globe in kazni izrekali prekrškovni organi, torej represivni organi, da ja do obravnave na sodišču sploh ne bi prišlo. Cilj je, da se ljudi oglobi, ti plačajo globo in zaprejo usta. Do sodišč primeri ne smejo priti. Prav tako predlagajo razširitev definicije člena kazenskega zakonika o spodbujanju sovraštva in nestrpnosti. In sicer z dodajanjem opisa, da se razširi to tudi na povzročitev znemirjenja oziroma zgražanja v javnosti, torej da se ta člen razširi. Torej, če se bo Nika Kovač počutila vznemirjeno, kar ni malokrat, je to dovolj za kazenski pregon. Posegli bi tudi na področje medijev. Za to področje je bil zadolžen dokazani lažnivec Marko Milosavljević. Ampak tudi je težava, ker je ogromno sovražnega govora in vulgarnosti, agresivnosti napram medijem in novinarjem.
To govori človek, ki je naš medij obtožil, da zavestno proizvajamo manipulacije, sovraštvo in laži. Torej človek, ki je bil vulgaren in agresiven napram mediju. Že opažate vzorec, tisti, ki lažejo, zavajajo, manipulirajo, sovražno govorijo, bi drugim zapirali usta pod pretvezo boja proti sovražnemu govoru. Ključni pa so mediji, ali če smo natančni, en medij, Nova 24TV. Edini medij, ki ni pod kontrolo režima. To je potrebno sanirati takoj. Zelo si želimo v bistvu čim hitreje ta zakon o medijih in to, da se čim prej uredijo nekatere stvari na tem področju. Za piko na i pa je seveda poskrbel premier, ki je zagotovil zbranim, da bodo cenzuro in prepoved govora upeljali. Denar za nevladnike pa lahko zagotovi takoj. Nekje so zakoni, bo trajalo več časa, naprimer zakon o medijih, nekje so pravilniki, bo trajalo srednje dosti časa, nekje so pa stvari, ki se jih da uresničiti takoj ali pa so že celo uresničene. Mogoče nekatere se na njih nanašajo na proračunske dokumente. Denar iz proračuna bo torej takoj dostopen za fantomski pregon še bolj fantomskega sovražnega govora. Dejstvo je, da sovraštvo v družbi obstaja, a večina najbolj odvratnih izjav prihaja prav z leve strani, tiste strani, ki bi sedaj prepovedovala govoriti drugim. Slovenska ustava jamči svobodo govora. Svoboda govora je gradnik demokratične družbe. Če vladajoči ukinejo to pravico, ki je za življenjem najpomembnejša človekova pravica, bodo de facto razglasili diktaturo. Proti diktaturi pa je upor nujen in moralno čist. Diktaturi in nadzoru besed in misli smo leta 1991 rekli ne. Če bo potrebno, bomo vajo zopet ponovili. V Zdravniški zbornici Slovenije so zavrnili in za skrajno nedopustno označili izjavo enega od pobudnikov predloga zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja Andreja Pleterskega, da v Sloveniji vlada klima črnih, ilegalnih in protizakonitih evtanazij, ki jo je v ponedeljek izrekel ob vlaganju predloga zakona v državni zbor. V zbornici zagotavljajo, da se evtanazije v zdravstvenih ustanovah ne dogajajo v nobenih okoliščinah, ter izpostavili, da je poslanstvo zdravnika zdravljenje bolnikov v skladu z medicinsko doktrino in etiko. Ob tem so pojasnili, da je v Sloveniji evtanazija kaznivo dejanje uboja po 115. členu ali umora na zahrbten način po 116. členu kazenskega zakonika. Prav tako je tudi pomoč pri samomoru v Sloveniji kaznivo dejanje po 120. členu kazenskega zakonika, so dodali. Pridobivanje medijske pozornosti s strašljivimi in neresničnimi izjavami je neetično ravnanje, Pleterski pa pod vprašaj postavlja lastno kredibilnost. Neurje, ki je v sredo prešlo Slovenijo, je pustošilo tudi na Gorenjskem. Na območju Radovne v občini Kranjska Gora so morali pripadniki civilne zaščite, gasilcev in gorske reševalne službe evakuirati 120 ljudi, ki so bili ujeti v dolini Krme. Evakuacija je bila uspešna, še vedno pa odstranjujejo podrto drevje in sanirajo prizadete objekte. Prav tako svetujejo vsem obiskovalcem gora naj ob pričakovanih in napovedanih nevihtah pravočasno se stopijo v dolino ali najdejo primerno zavetje v kateri od gorskih koč. Poglejmo izjave. Prekinjena je bila zaradi pretrganja visokonapetostnega voda oskrba z električno energijo. Kratkotrajno je bila prekinjena oskrba z vodo. Za vse to, za hitro sanacijo so poskrbeli delavci Elektro Gorenjske in pa komunale Kranjska Gora. Trenutno je elektrika vzpostavljena na skoraj celotnem območju Radovne razen doline Krme. Po prijavi o neprihodni cesti v Krmo in pa zadržanih 120 ljudi smo takoj začeli z odstranjevanjem podrtega drevja na cesti v Krmo. Tam smo dobili tudi prijavo, da je ujetih 120 ljudi, ki pa nekateri od teh so bili invalidi in pa potrebni nujne pomoči oziroma oskrbe z določenimi zdravili. Za evakuacijo bolnikov oziroma tistih, ki so imeli nujno stanje iz doline Krme, smo priskrbeli helikopter Slovenske vojske z dežurno ekipo GRS na Brniku. Seveda se je stopnjevalo do te mere, da je ta intervencija presegla lokalne okvire, če rečem, domačega društva je bilo aktivirano v Gasilski zvezi Kranjska Gora, vse razpoložljive sile oziroma ljudi, tako da je bilo že včeraj na terenu 53 gasilcev Gasilske zveze Kranjska Gora. Dolina Krme je ta trenutek prevozna, v kotu so še naši ljudje, seveda nadaljujejo tudi delo
z sanacijo objektov. Je treba vedeti, da zdaj v tem času so popoldanske vročinske nevihte pričakovane, tudi da bi upozoril vse planince oziroma obiskovalce v gorah, da to upoštevajo in da so pravočasno v dolini oziroma da so pravočasno nekje v zavetju. NATO trdno podpira dialog med Prištino in Beogradom, ki ga spodbuja Evropska unija, kar je edina pot naprej, ob včerajšnjem srečanju s srbskim predsednikom Aleksandrom Vučićem v Bruslju v sredo dejal generalni sekretar Zveze NATO Jens Stoltenberg. Vučić je med tem pozval naj NATO prevzame nadzor na Kosovu in tamkajšnjim Srbom zagotovi človeka vredno življenje. V luči umirjanja zaostrenih razmer na severu Kosova, kjer je pred kratkem prišlo tudi do spopadov med Srbi, sicer večinskim prebivalstvom v štirih občinah in pripadniki KFOR-ja, mednarodnih mirovnih sil pod vodstvom NATO sta se v Bruslju zastala generalni sekretar zavezništva in predsednik Srbije. Maja letos so bile naše čete napadene. 93 vojakov je bilo ranjenih, od tega trije huje. To je nesprejemljivo. NATO je v odgovor na povečanje napetosti in težave s 500 dodatnimi vojaki okrepil svojo prisotnost na severu Kosova. Napad se je zgodil kot odgovor na to, da so letos v štirih srbskih občinah na severu Kosova potekale lokalne volitve, ki jih je zaznamovala izredno nizka udeležba Srbov. Izvoljeni so bili predstavniki lokalnih oblasti albanskega porekla, ki pa jih večinsko prebivalstvo ne priznava. Ključno je, da zmanjšamo napetosti. Zato pozivamo obe strani, da to storita in se vzdržita eskalacijskih dejanj in retorike. Povsem smo prepričani, da je edina pot naprej v iskanju dialoga, kar omogoča Evropska unija. V NATO pa to močno podpiramo. Streljanje na kosovskega Srba v Mali Bistrici pri Zvečanu, nerešeno vprašanje statuta srbskih občin in vprašanje njihove izvršne oblasti ali ne, ter dejstvo, da je mednarodna skupnost prejela rezultate aprilskih lokalnih volitev, so razburile predvsem srbsko stran. Zelo sem zaskrbljen zaradi zadnjih dogodkov na Kosovu in Metohiji, ne le na severu Kosova. A tega ne bom izrabljal za kazanje s prstom na krivce. Toda to je tudi za nas zelo pomembno, saj situacija zmeraj bolj postaja varnostno vprašanje in ne le politično. A zavrelo je, ko so kosovski Srbi konec maja začeli protestirati in zahtevati umik kosovske policije in novoizvoljenih županov, sicer etničnih Albancev. V spopadih so kratko potegnili predvsem pripadniki KFOR-ja, kar je ostro obsodila Evropska unija. Rusija, tradicionalna zaveznica Srbije, pa je Zahod pozvala naj preneha zavajajočo propagando glede Kosova. And you mentioned the recent incidents in North Kosovo. Omenil si nedavne incidente na severu Kosova. Čeprav jih gledamo iz drugega zornega kota, saj menimo, da je vse, kar se je zgodilo, posledica neodgovornega pristopa oblasti v Prištini, je bilo še več. Srbi so bili ranjeni, nanje so streljali. Istočasno pa so potekale neutemeljene in samovoljne aretacije Srbov. To je nekaj, kar ne le moti ali muči, ampak tudi zelo skrbi Srbe na severu Kosova. Vučić je Stoltenberga pozval naj NATO-ve sile kosovskim Srbom zagotovijo mir in varnost, kar je zavezništvo tudi dolžno glede na rezolucijo 1244 Varnostnega sveta Organizacije združenih narodov ter podaril pomen sodelovanja s KFOR-jem in NATO-om. Slovenski škofje menijo, da bi morala slovenska družba v njenem imenu pa državni zbor ne mudoma ustaviti sprejemanje trenutnega predloga zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Navajajo, da drvimo namreč v družbo, v kateri bo cenjeno samo mlado, zdravo in lepo življenje, vsem ostalim pa bodo na voljo hitre rešitve po vzoru trenutnega zakona. Katoliško stališče je namreč, da je samomor s tujo pomočjo nesprejemljiv, saj so ljudje oskrbniki in nelastniki življenja, ki nam ga je Bog zaupal. Slovenske škofe skrbi predvsem možnost pasivne prisile k samomoru s pomočjo, pri čemer bodo bolni, slabotni in ranljivi ljudje obremenjeni z mislijo, da jim je na voljo hitra rešitev občutka odvečnosti in zdravljenjem povezanih stroškov. Vsaka izjema se v zelo kratkem času spremeni v družbeno sprejeto normalnost povezano z zlorabami. Potrebujemo več medsebojne pozornosti, pomoč pri samomoru pa naj zamenja pripravljenost na vsestransko pomoč življenju.
Kot v lanskem poletju, ko smo beležili hud požar na Krasu, tudi letošnje poletje ne prizanaša pri naravnih nesrečah. Letos po državi pustošita toča in močan veter. Vlada se je na zadnji seji pred poletjem dogovorila, kako bo ukrepala pri sanaciji škode, ki je nastala zaradi ujm. Ukrepe sta predstavila minister Šarec in vodja civilne zaščite Srečko Šestan. Vlada se je na zadnji seji pred počitnicami ukvarjala z nakupom vojaške opreme in sanacijo škode neviht. Po več ur trajajoči seji vlade je minister za obrambo predstavil ukrepe. Vlada je sklenila le to, da se v prihodnjih dneh dobijo. Sanacijski del pa zadeva več ministrstev. Zato smo se danes dogovorili, da bomo v prihodnjih dneh se sestali in tudi se dogovorili. Torej, dogovorili so se, da se bodo dogovorili. Na seji vlade sedijo vsi ministri in do odločitve ni prišlo. Gre torej za popolnoma neoperabilno vlado. Namesto, da bi Golob udaril po mizi in zahteval rešitve, je zahteval le, naj se ministri sami dogovorijo. Ovir bo zaradi prevelikih planiranih odhodkov proračuna veliko. Zagotovo so tudi birokratske ovire in težave, zato je pomembno, kot je naročil tudi predsednik vlade, da se sestanemo in da čim prej najdemo te ustrezne zakonske rešitve. Na srečo naj bi občine dobile povrnjene vsaj intervencijske stroške, čeprav je vodja civilne zaščite dejal, da vse občine stroškov še niso prijavile. Minister pa trdi, da so vsi stroški plačani. Zelo hitro dobijo intervencijske stroške povrnjene, zato da se ne zajedajo v lastne proračune ali pa kjer škoda presega proračune občin, zlasti v manjših občinah, in to deluje ta hip zelo dobro. Vodja civilne zaščite Srečko Šestan, ki je svojo nalogo dobro opravil med korona krizo, poziva državljane, naj se ne spravljajo v nevarnost. Da bo vreme slabo, je znano vnaprej, zato zdrava pamet ni odveč. Še vedno apeliram na to, da državljani, pa tudi tisti, ki organizirajo posamezne dogodke, da bodo pozorni na napovedi, na dogajanje v okolju, v zraku in vse skupaj ne izpostavljajo sebe ali pa drugih tem nevarnostim. Zanimivo je, da so trenutne ujme že preobremenile sistem zaščite in reševanja. Kljub temu, da smo imeli izkušnjo s koronakrizo, ki s trenutnim stanjem ni primerljiva. Zakaj torej sedaj že primankuje ljudi? Sami vidimo, da so ti dogodki, ki se zdaj vrstijo že cel teden, obremenili tudi vse reševalne sestave do te mere, da pri nekaterih ali pa v nekaterih občinah imamo že malenkostne težave. Vlada torej na seji ni sprejela nikakršnih odločitev. Odločitve bodo sprejemali birokrati. Pomoč ne bo zadostna, niti pravočasna. Predsednik vlade bo užival v koncu tedna, šele na to se bo sestal s predstavniki civilne zaščite. In bomo nadaljevali in do ponedeljka do 11. ure, ko bomo ponovno pri predsedniku pripravili neke kratkoročne in pa tudi nakazali dolgoročne rešitve. Vladi se prav tako ne sanja, kakšno je stanje na terenu. Zato rotijo občine, naj jim pomagajo in povedo, kje potrebujejo pomoč. Seveda pa ne moremo kar sami pošiljati ljudi nekam, če niti ne poznamo lokalne situacije. Zato je pomembno, da to storijo občine. Hitrega odziva vlade na škodo, ki so jo povzročile ujme, torej ni pričakovati. Občine in službe, ki rešujejo življenja, bodo prepuščene same sebi. Premier se je dosedaj ustavil le v Brežicah, kjer si je ogledal škodo, pa še to je bilo na poti nazaj iz obiska v Zagrebu. Vsa teža bo tako spet padla na občine, ki pa jim trenutna vlada ni želela zvišati povprečnin, kljub inflaciji in rasti stroškov. Hladna fronta je prešla naše kraje in se pomaknila na Balkan. Nad naše kraje pa z vzhodnim vetrom doteka nekoliko hladnejši zrak. Narava je v zadnjih dneh pokazala zobe. Nevihte se lahko pojavijo tudi danes popoldne in zvečer, zato je Agencija Republike Slovenije za okolje za severozahod in severovzhod države izdala oranžno opozorilo. Pa oglasih ne zamudite, kakšno bo vreme jutri, kakor tudi prispevka o tem, kako pomagajo prenašati vročino živalim v večnem mestu. Po
Popoldne bo spremenljivo oblačno, pojavljale se bodo krajevne plohe in nevihte, ki bodo pogostejše v severni Sloveniji. Pihal bo veter vzhodnih smeri, najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28, na Primorskem do 32 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno, pojavljale se bodo krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. Nekatere nevihte bodo tudi močnejše. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 19, na Primorskem okoli 21, najvišje dnevne od 23 do 28, na Primorskem do 31 stopinj Celzija. Jutri se bo povsod po Sloveniji povečala verjetnost krajevnih neurij. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo z bolj sproščeno novico iz živalskega vrta v Rimu. Tudi tamkajšnje živali so bile deležne vročega vremena, zato so, kot je praksa v preteklih letih, živalim ponudili ledene priboljške. Živali so deležne tudi rednih vodnih prh in ohlajenih bazenov, kamor se lahko skrijejo pred vročino. Ker je tudi živalim včasih vroče, so v živalskem vrtu v Rimu znova poskrbeli, da se lahko v svojih ogradah redno osvežijo in da njihova prehrana vsebuje dovolj vode, sadja in zelenjave. V italijanski prestolnici se je živo srebro v preteklih dneh povzpelo tudi na 40 stopinj Celzija. Oskrbniki so zato tudi letos pripravili posebne ledene priboljške. Nekaterim živalim so ponudili zamrznjeno hrano, spet drugim pa so postregli s sladoledom iz koščkov sadja ali mesa. Najbolj pomemben izziv, s katerim se soočamo, je ta velika vročina. To ni enostavno, saj vročina traja zelo dolgo. Moramo poskrbeti, da imajo naše živali vse, kar potrebujejo. Potrebujejo senco in dovolj vode, oskrbniki morajo zelo pozorno spremljati njihovo stanje. V živalskem vrtu so se na vročinski val dobro pripravili. Vidre so tako dobile zamrznjene ribe, medtem ko so se opice in lemuri igrali s kockami zamrznjenega sadja. Oskrbniki so nekatere priboljške vrgli v vodo, spet druge pa so privezali na vrvi, saj se živalim hrana tako zdi bolj zanimiva. Teh razmer smo že vajeni. Tudi lani so se temperature tu povzpele na 40 stopinj Celzija. Vidim, da bo vročina trajala še nekaj dni. Ko je vroče več dni zapored, so tudi razmere težje. Med drugim nas skrbi, kaj se bo zgodilo prihodnje leto. Sprašujemo se, ali bodo razmere slabše in ali se bodo leto zatem še poslabšale. Zato, da živalim ne bi bilo prevroče, pa v Rimu oskrbniki ne poskrbijo le s pomočjo zamrznjene hrane. Medtem ko oskrbniki slone v največji vročini škropijo z vodo, sivi tjulni plavajo v bazenu, kjer je voda ohlajena na 25 stopinj Celzija. Gre sicer za metode, ki jih v toplih poletnih mesecih že vrsto let uporabljajo živalski vrtovi po vsem svetu. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Naredite si lep večer in ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.